Pozdravljeni iz ljubljanskega studia 142. Kakšen imamo? Prvo si poglejmo, za koga pravila ne veljajo. Nobelovec Obama pripravlja novo doktrino za uporabo jedrskega orožja. Pogoji za njegovo uporabo bodo veliko strožji od dosedanjih, saj z njimi ne nameravajo več odgovarjati na morebitne napade z biološkim ali kemičnim orožjem. Združene države tudi ne bi uporabile takšnega orožja proti državam, ki le tega nimajo in spoštujejo sporazum o neširjenju jedrskega orožja. S tem v resnici Združene države le spoštujejo določilo iz sporazuma NPT, ki jedrskim silam prepoveduje uporabo tega orožja proti državam, ki ga nimajo. Iz te zaveze sta izvzeta Severna Koreja, ki ni podpisnica NPT, in Iran, ki je podpisnik. If there is a message for Iran and North Korea here, it is that if you're going to play by the rules, if you're going to join the international community, then we will undertake certain obligations to you. And then that's covered in the NPR. But if you're not going to play by the rules, if you're going to be a proliferator, then all options are on the table in terms of how we deal with you. Vseeno je nova doktrina precejšen napredek, saj so smernice Bushove administracije predvidevale celo možnost preventivnega jedrskega napada na države brez tega orožja. Prihodnji teden bo v Washingtonu potekala velika konferenca o jedrskem razoroževanju, na kateri naj bi sodelovali predstavniki vsaj 40 držav. Želja Nobelovca Obame je svet brez jedrskega orožja. Lepo. Skrb za lastno prebivalstvo v Kolumbiji. Poglejmo. It goes without saying that our country possesses a massive conventional arsenal. We see no need for additional nuclear weapons of a new type, either in capability or in capacity. V Kolumbiji so po naključju odkrili največjo masovno grobnico do sedaj. Odkrili so jo, ker so otroci pili vodo iz bližnjega potoka in se zastrupili. Grobnica se nahaja ob vojaškem oporišču kolumbijske vojske La Macarena, južno od prestolnice Bogote, v katerem je nameščenih tudi 600 ameriških vojaških svetovalcev. V njej je okoli 2000 trupel, ki so označena z letnicami od 2002 do 2009. Kolumbijska vojska je prevzela odgovornost za smrt ljudi najdenih v grobnici. Po njenih trditvah so v njej zakopani ubiti pripadniki gverilskih skupin. Lokalne organizacije za človekove pravice in komisar za človekove pravice ZN sumijo, da ne gre za prave gverilce. Žrtve naj bi bile v resnici del ugrabljenih ljudi, namerno napačno identificiranih za pripadnike gverile. Z visokimi številkami pobitih gverilcev je kolumbijska vlada utemeljevala zahteve za ohranjanje vojaške pomoči strani Združenih držav. Vojaki so za takšne uboje motivirani, ker so deležni nagrade za vsakega ubitega gverilca. Če gre v grobnici v resnici za napačno pozitivne gverilce, se je skupno število pobitih civilistov strani uradne vojske povečalo na vsaj 4000. Poleg pobojev civilistov se mora oblast v Kolumbiji zagovarjati še za uboj bivšega sindikalnega voditelja in predsednika Komiteja za človekove pravice La Cantina, ki se je zgodil v sredini marca letos na območju, ki ga je nadzorovala vojska. Ubit je bil kmalu potem, ko je z delegacijo britanskih parlamentarcev obiskal masovno grobnico v La Macareni. Kolumbija ima takoj za Sudanom največjo lastno begunsko populacijo. Samo lani se je število kolumbijskih beguncev povečalo za 25%. Svoje domove je prisilno zapustilo preko 400 000 ljudi. Skupno število beguncev je med letoma 1997 in 2008 znašalo 2,9 milijona, od leta 1985 pa kar 4,6 milijona ljudi. Večina beguncev je notranje razseljenih, med 500 000 in 750 000 jih je zbežalo v tujino. Najbolj na udaru je sosednji Ekvador, ki meji na problematični kolumbijski pokrajini Putumayo in Narino. Tam je nastanjenih okoli 135 000 prebežnikov. Ekvador ima dokaj enostaven emigracijski proces. Do sedaj je uradno registriranih že več kot 50 000 beguncev. S tem jim je omogočena legalna zaposlitev, dostop do zdravstvenih storitev in izobraževanja. Skupaj z UNHCR-jem so vzpostavili sistem mobilnih registracijskih enot, ki so zmanjšale čakanje na registracijo iz nekaj mesecev na nekaj ur.
S tem nameravajo preprečiti izkoriščanje ljudi brez statusa za prostitucijo ali trgovino z mamili. Ekvadorska vlada pravi, da so begunci velika finančna obremenitev za območja države, ki so že tako nerazvita. Od Kolumbije zato pričakujejo sodelovanje in pomoč pri zagotavljanju oskrbe njenih državljanov. Ta je v zadnjih 10 letih UNHCR-ju donirala le $600,000 oziroma 50 centov letno za vsakega begunca. Kolumbija je ena izmed največjih prejemnic ameriške pomoči. Od leta 2000 je dobila že za več kot 6 milijard pomoči, 80% te je namenjeno vojski. Ekvador za kolumbijske begunce letno porabi $40 milijonov. Sedaj pa, da boste vedeli, najprej morate ustreliti, pol se pa greste lahko kviz. Wikileaks, spletna stran, ki objavlja zaupne dokumente vladnih služb in korporacij, je objavila že nekaj časa najavljen posnetek uboja 12 civilistov v Bagdadu, ki se je zgodil julija 2007. Med ubitimi so tudi fotograf Reutersa in njegov pomočnik. Med reševanjem preživelih sta bila ranjena tudi 2 otroka in ženska. Vsi so bili ubiti s 30-milimetrskimi protioklepnimi naboji. Agencija Reuters je neuspešno poskušala pridobiti posnetke vse od dogodka naprej. Al Jazeera je od ameriške vojske pridobila zapisnike 2 preiskav o dogodku, ki sta krivca za napad rešila kakršnekoli odgovornosti. Vojaška preiskava ni naslovila bistvenih neskladij med doktrino boja in dejanskim napadom. Videoposnetek iz helikopterja je zaradi kompresiranja slabše kakovosti od tistega, kar je videl strelec med napadom na civiliste. Sočasno z objavo helikopterskega videoposnetka je prišla na dan tudi zgodba iz Afganistana, kjer so ameriške specialne enote februarja letos med nočnim napadom poleg 2 moških ubile tudi 2 noseči ženski in najstnico, ki so praznovali rojstni dan. Moška sta bila oborožena, eden izmed njiju je bil lokalni policist. Da bi prikrili zločin, so ženskam iz strelnih ran izbezali krogle, rane očistili krvi in poskušali prirediti zgodbo tako, kot bi bili ženski zvezani in ubiti še pred njihovim prihodom. Kljub končnemu priznanju vpletenih, preiskava NATO-vega poveljstva v Afganistanu osumljene ne obtožuje napačnega početja. Wikileaks namerava objaviti tudi posnetek napada v Afganistanu, v katerem je bilo ubitih 97 ljudi. Wikileaks je pa v težavah. O tem v naslednji novici. Wikileaks ima tudi lastne probleme. Po eni strani organizaciji čedalje bolj primanjkuje sredstev, po drugi pa njo in njene člane zastrašujejo ameriške varnostne službe. Ti so deležni obsežnih osebnih pregledov prtljage in vsebine računalnikov tudi izven teritorija Združenih držav. Pentagon je celo pripravil strategijo boja proti organizaciji. V njej opisujejo taktike napadov na njene člane, od tožb, odpuščanj ljudi, ki so razkrili tajne dokumente, do podtikanj lažnih dokumentov, da bi organizaciji omajali kredibilnost. Wikileaks je v svojem kratkem obstoju objavil več tajnih dokumentov kot vsi vodilni časopisi, ki so nekoč gledali pod prste nosilcem oblasti in moči. Sedaj pa si poglejmo, kdo je izgubil trilijone, ne milijone, ne milijarde, trilijone. What is your intention in releasing these videos and acquiring these videos? Well, we can see in this case, we really have unique material that shows how modern aerial warfare is done. Hasn't been revealed before. It also shows the debasement and moral corruption of soldiers as a result of war. It seems like they are playing video games with people's lives. Raziskovalna skupina Global Financial Integrity je ocenila izgube, ki jih imajo afriške države z izogibanjem davkom poslovnih subjektov, s trgovino z mamili, s plačevanjem zaščite in ponarejanjem denarja in drugih dobrin. Skupina je ocenjevala obdobje od leta 1970 do danes. Večina finančnih tokov iz nelegalnih poslov se na koncu znajde na računih zahodnih bančnih ustanov. Ocena skupine, ki jo sami označujejo kot konzervativno, znaša $1,8 trilijona
ali več kot $1000 na vsakega prebivalca Afrike. V oceno ni vključena trgovina z diamanti in rudami, ki jih nadzorujejo različne uporniške skupine. Podobno oceno so dali za ves nerazviti svet. Letne izgube na račun nelegalnih finančnih tokov znašajo vsaj $1 trilijon. Iz ljubljanskega studia 142 takle imamo.